Koželi smo poskus iz projekta Socialni potencijali Koričkega, in sicer poskus je zajemal različne načine namakanja in zastiranja pridelka. Za rastlino smo vzeli mini baziliko, ki jo na Vidovem bregu uporabljajo za svoj pesto in za ostale izdelke. Bistvo tega poskusa je podnebne spremembe. Znotraj vsakega obravnavanja, torej namakano in nenamakano, smo imeli tri vrste zastirke, in sicer miskantus, slama, folija in pa kontrolo, to je brez zastirke. Zdaj, ko bomo vrednotili pridelek in pa količino eteričnega olja, bomo pa videli, kakšna je razlika in kaj se priporoča v bodoče, ko se obetajo še večje suše, še večje spremembe podnebja, in da bi lahko pridelovali zelišča tudi v tako spremenjenih razmerah.